Evo, zdaj smo v Šparu, v Slovenski Bistrci. Prijatelj, koliko časa si že brez domca? A? Koliko časa si že brez domca? Kaj je to? Kaj je to? Koliko časa si že brez domca? Koliko časa si že brez domca, Slovenije, te sprašujem? Za en evro? En evro, ja. Šta je to, kralji ulice? To je kralji ulice, jem polovičko tega, ja. Za pol evra mi daš? Ja, za en evro. Za en evro? Ja. Šta je to? To je za brezdomce. Za brezdomce? Ja. Ti malo prevelik tribov imaš za brezdomce, veš?